Mednarodna poletna šola Filozofske fakultete se je začela leta 2004, ko smo iskali način, kako povabiti tuje študente strnjeno za neko določeno vsebino k nam, jim predstaviti hkrati univerzo, kot tudi to strnjeno akademsko vsebino in jih na ta način motivirati za sodelovanje z nami. Velja tudi za tuje profesorje. Poletna šola kot taka ima običajno tri namene. Prvi namen je posredovati neko akademsko vsebino. Drugi namen je seveda povabiti tuje študente in predavatelje, se predstaviti, se z njimi povezati, skleniti prijateljstva. Tretji namen posebej te poletne šole je na nek način tudi predstaviti Maribor. Mesto, v katerem naša univerza deluje, zato ga projekt realiziramo vsakeč v času festivala Lent. Na en način ne rabimo potem pripravljati večerni program, saj je že tu, na drugi ravni pa na nek način lahko predstavimo Maribor res izbrani publiki iz 12-13 držav srednje in jugovzhodne Evrope, včasih tudi oddalje, imeli smo že tudi ameriške študente in tudi profesorje, ki so prišli celo iz Japonske. Letos je udeležencev 25, prihajajo iz Hrvaške, Srbije, Črne Gore, Makedonije, Poljske, Češke, tako da Rusije. Letos jih je malo manj prišlo, sicer pa jih nekje imamo lahko tudi do 30. Filozofska fakulteta v Mariboru financira izvedbo te mednarodne poletne šole. Študenti ne prispevajo, še vedno je naša poletna šola brezplačna, tako da ostajamo na tej ravni. Poletna šola je dvotedenska, torej zajema dva sklopa po 5 dni akademskega dela. Konec tedna v sredini je pa namenjen običajno ekskurziji oziroma en dan tudi počitka. Ne? On my master's studies, we came to Slovenia with our faculty. We had some field trip. We were in Ljubljana on the seaside. We were in Maribor. We were in Logarska Dolina, in many places. So first, that was my first time to be in Slovenia actually, and I very enjoyed that trip, and I decided to come once again if I have a chance. So I did. Well, this year I very like courses about Slovenian language and culture, especially Slovenian language, because I like to learn languages, and also some lectures connected to culture, especially to culture. Poletna šola je mogoče potem malo nekonvencionalna, ampak to nič ni hudega. Nekonvencionalne stvari prinašajo vedno neke inovacije in na tej poletni šoli v tem letu bo v središču pozornost na Evropsko prestolnico kulture. Predavanja so iz 6-7 različnih področjih, umetnostna zgodovina, tudi filozofija, tudi jezikoslovje. Ponujamo slovenski jezik vsakemu študentu, ki pride k nam kot tečaj intenzivno, in tudi italijanski poleg angleškega. Excited about, I don't know, like mainly learning more about Slovenia, because I don't actually know all that much about Slovenia. I would like to know more about the culture and the history of the country.